Zdravo vsi, katari radi pajsate brez obresti, dobrodošli v naši kuhinji. Danes bomo skupaj kuhali oziroma niti ne bomo kuhali, pisal bomo vse sestavine, mehtali skupaj. Delali bomo ledeno torto brez speke. Začeli bomo z podlago, skupaj bomo zmešali kokosovo maščobo, stopljeno seveda, eritritol z magnezijem v prahu. Eritritol je naravno sladilo, ampak v bistvu ga naše telo ne prebavi in ne dviguje glikemičnega indeksa, zato se od njega ne moramo zrediti. Dodatek magnezija v našem eritritolu je pa pomemben zaradi tega, ker se popolnoma raztopi v receptih in ne ostane dobenih kristalčkov. Lešnikovo razmaščeno moko, katera je meni osebno dosti boljša od mandljeve razmaščene moke, in nastrgan kokos. Tako, pa začnimo! Podlaga je pripravljena, sedaj pa gremo k bistvu, k nadevu. Za nadev potrebujemo sladko smetano, stepeno, borovnice že zmešane, oziroma zmiksane, grški jogurt in eritritol v prahu z magnezijem. Zakaj spet ta eritritol? Zaradi tega, ker ne bomo imeli zaradi njega kristalčkov v masi. In čudežno, našo čudežno konjak moko, zaradi katere bo masa fajn se zgostila. In pričnimo. Sedaj pa v zmrzovalnik z lepotičko, zdaj na 4 do 5 ur, potem pa pajsamo brez obresti.